dobrodošli v naši novi oddaji, kjer vas bomo seznanjali z aktualnimi novicami, kaj se novega dogaja na naši šoli, v našem kraju in v Sloveniji. Pripravljali bomo tudi novice iz sveta športa in pa vreme. V današnji oddaji boste tako izvedeli več o tem, kako poteka pouk na daljavo in kako v tem korona času poskrbimo za svoje zdravje. Za vas smo pripravili tudi zanimiv intervju, najprej pa si poglejmo aktualne novice iz Slovenije. Kaj se novega dogaja v občini Sevnica? Počasi se že pričenja veseli december. Ker se sedaj ne smemo družiti, se bo večina dogodkov odvijala na spletu. V petek 4. decembra bo v mestu že zasijala praznična razsvetljava. Še posebno lepo okrašen bo Sevniški grad. Tam boste našli enega izmed dveh dreves želja, drugega pa najdete na Trgu svobode. Prepoznali jo boste po rdečih srcih. Na drevesi pa lahko prispevate tudi vi. Na listke napišite dobre in lepe želje in listke pripnite na drevesi. Javni zavod za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti pa vas vabi na pravljične urice z gradu Sevnica. Pravljice najdete na njihovi Facebook strani vsak torek ob 18. uri. Na tej strani boste našli tudi virtualna, se pravi z računalnikom, vodenja po mestu in občini. Sevnico pa lahko raziskujete tudi v živo. Na vas čakajo tematske poti po gozdu in gradu, raziskujete lahko arheološke ostanke na Ajdovem gradcu ali pa se podate na tematsko rudarsko pot med Šentjanžem in Krmeljo. Ljudje, ki se okužijo s koronavirusom, se počutijo zelo različno. Nekateri se počutijo tako dobro, da sploh ne vedo, da so okuženi. Nekateri imajo vročino, kašljajo, težko dihajo. Nekaj okuženih pa se počuti tako slabo, da morajo v bolnišnico. To so predvsem starejši. V bolnišnicah zdravniki in medicinske sestre zelo veliko delajo, da lahko pomagajo vsem, ki potrebujejo pomoč. Na žalost je okuženih že toliko, da so bolnišnice polne in le stežka sprejemajo nove bolnike. Zato je zelo pomembno, da dobro skrbimo za svoje zdravje. Za nas ima prispevek ekipa s terena. Pozdravljeni, smo na Sevniškem gradu in z nami je gospa inštruktorica Estera Bizjak-Savič, ki nam bo povedala, kako moramo v času epidemije poskrbeti za svoje zdravje in gibanje. Pozdravljena, gospa Estera, kako ste? Zdravo, fino, super, nekak je lep dan, super. Čudovita. Povejte, gospa Estera, kako gibanje vpliva na naše zdravje in naš imunski sistem? Pa to že ptički čivkajo. Vemo, da se moramo gibati, če ne bomo obležali, če se le da. Tudi če smo na stolu, na vozičku, da ne moremo, bomo pa migali z rokami, z glavo, z trupom. In bolj, ko gibamo, bolj, ko gremo zale ven, na sonček, na sveži zrak, bolj bomo zdravi. Seveda se moramo obleči, rokavice, ušesnike, kape, karkoli. In bomo zdravi, ko ribe in, in ribončki. Kakšno gibanje pa vi priporočate? Tisto, katero vam je všeč. Če vam ni všeč plavati pod vodo, ne boste plavali pod vodo, sploh pa ne v tem času. Gibajte se, pojte na sprehod z bratcem, sestrico, z mamico, z dedkom. Komarkoli od domačih, ker so sosedi zdaj ne smemo, pojdite tudi sami tam, kjer lahko. Hodite, lahko v mestu mečken tečete, pa spet hodite. Seveda morate pa vedeti, kje hodite, na svojo varnost, da ne boste posred ceste. Narave okoli vas je sigurno dovolj in tam, kjer je lepo. Tudi kakšno vajo vmes naredite.
Aha. Kako pogosto pa priporočate gibanje? Jo, vsaj enkrat na dan. Pa še doma lahko malo pobrcate, da bo bolj pesna. Kaj pa se zgodi s telesom, če nekaj časa ne gibamo? O, telo vam kar kmalo pove, kaj je takrat. Takrat vas začne kaj boleti, tudi mene. Ko me kolena začnejo boleti, začnem delati vaje za kolena, ker zdaj nimamo redne telesne vadbe. Nismo v šoli, nismo v športnih društvih in vam telo kar kmalo pove. Utrujeni ste, na prvi hribček boste težko prilezli, zato dejte, migajte, migajte. Zaradi pouka na daljavo šolarji še nekaj časa ne bodo imeli redne telesne vadbe, za katero je poskrbljeno v šoli. A nam lahko pokažete nekaj vaj, kako se naj naši otroci gibajo? Seveda. Ko hodite, lahko malo mahate, bež, da te ne bom po ušesi. Lahko date roke gor, zamahnete z eno, pa drugo. Hodite, to lahko delate v hoji, lahko na mestu. Glavo malo zarito, eno stran v drugo, večkrat odklonov, karkoli, da telo spremeni, ob tem pa še stisnite mišice, ko greta v eno, v drugo stran, ramena, gor, dol, glavo, da vam ne bo zarjavela. Eno, neko mejo, lahko med travo, lahko med potjo. Eno nogo, čeprav ne bi smela ta nogo po travi hoditi. In na hitro hodite, sem tesel, take kratke delate. Lahko tudi nazaj. To je prva vaja. Druga, skačte. Hop, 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 pa si še zrakom pomagajte. Lahko date skupaj noge. In na eno stran, pa na drugo. Super. Gremo še do tiste klopce. Pa drugo, gor, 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 grejte na prste, peta, na prste, pete, tako, pa se pa še lahko, če ni mrzlo, usedete na klopco, kolena se naslonite, stegnete eno, drugo, drugo, skačete. Dvignete, poskake delate, gor, to je to. Šolanje na daljavo je velik izziv za učence, učitelje in starše. Nekateri starši otrok s posebnimi potrebami opozarjajo, da je pouk od doma še posebej težak za otroke, ki obiskujejo šole s prilagojenim in posebnim programom. Ostali so brez posebnih strokovnjakov, ki jim nudijo pomoč v šoli, kot so na primer specialni pedagogi, delavni terapevti, psihologi in drugi. Nimajo vsakodnevnega reda, ki so ga drugače imeli v šoli. Na Ministrstvu za šolstvo so zato obljubili, da bodo otroci v šole s prilagojenim in posebnim programom odšli prvi in to takoj, ko bo le mogoče. Za vas imamo pripravljen prispevek iz osnovne šole Ane Gale Sevnica. Lepo pozdravljeni. Javljamo se iz Sevnice. Tukajšnja občina v zadnjih tednih beleži velik porast okuženih s koronavirusom. Obiskali smo tukajšnjo osnovno šolo Ane Gale. Preverili smo, kako se na šoli spopadajo s tem virusom. Danes je z nami ravnatelj osnovne šole Gregor Pirš. Lepo pozdravljeni, gospod Gregor Pirš. Nahajamo v Sevnici. Zanima nas, kako ste na šoli sprejeli situacijo z novim koronavirusom in kakve ukrepe ste sprejeli glede tega? No, koronavirus ni več tako nov, kot je bil marca, ko je brutalno potegnil pozornost našo, ko smo 13. marca tudi že prvič zaprli šolo. Takrat smo dobili zelo natančna navodila, kaj in kako prilagoditi šolo. Tako je recimo ena od stvari, ki jo učenci najbolj počutijo, je ravno to, da niso več toliko skupaj, kot so bili sicer. Tako so tudi učitelji dobili navodila, da morajo pripraviti razrede. Čistilka je namestila razkužila. Spremenili smo tudi sistem malic in kosil. Ves ta sistem smo zdaj kar dobro sprejeli in se ga navadili.
tako da mislim, da smo tudi uspešni, kar se tega dela tiče. Poteka že tretji teden učenja na daljavo. Lahko kaj o tem, kako izgleda to na vaši šoli? Ja, res je. Poteka že tretji teden šole na daljavo. Na naši šoli smo obdržali koncept, ki smo ga imeli v pomladanskem delu. To pomeni, da gradivo posredujemo po elektronski pošti. Tisti, ki pa še imajo težave z računalniško opremo, pa tudi po klasični. Novost, ki smo jo uvedli, je tudi ta, da se zdaj srečujemo z otroki tudi preko video povezave, se pravi s programom Zoom. Tako da mislim, da trenutno, glede na situacijo, otrokom dajemo največ, kar lahko. Kako ste v tem času zaposlili učitelje in ostale strokovne delavce na šoli? Ja, mislim, da so se kar sami zaposlili, sej konec koncev je delo enako, kot če bi bilo v razredu, s tem, da pač otrok ne vidijo. Mislim, da je naša naloga tudi, da pomagamo staršem. Za starše je zdaj ta izziv zelo težek izziv. Prvič ne smejo od doma, drugič morajo otrokom pomagati. Jaz upam, da so z našim suportom zadovoljni. Neke stvari, ki jih učitelji recimo vsak dan opravijo, so to, da pripravijo gradivo, da so na voljo učencem in učenkam, da so na voljo tudi staršem, če ti učitelji potrebujejo pomoč. Vsekakor so pa dolžni tudi sami paziti na sebe, da se ne okužijo in da ostanejo zdravi. Kdaj lahko pričakujemo, da se vrnemo nazaj v šole? Ja, zdaj najbolj prijeten odgovor bi bil, ko se šola odpre. Žal nismo mi tisti, ki o tem odločamo, o tem odločajo drugi, ki so nam nadrejeni, o tem odločajo tudi številke. Hvala Bogu za enkrat okužb na osnovni šoli Ane Gale in med osebjem ni. Upamo, da tako čim dlje ostane. Vsekakor pa mislim, da se počasi približuje čas, ko bomo končno lahko spet videli naše otroke v učilnicah, kamor tudi hodijo. Hvala lepa za vaš čas in vaš odgovore. Začela se je nova sezona v smučarskih skokih. Slovenijo so na uvodni tekmi zastopali Peter Prevc, Timi Zajc, Anžela Nišek, Žiga Jelar, Tilen Bartol, Anže Semenič in Bor Pavlovič, je povedal glavni trener Gorazd Bertoncelj. Zastavili so se visoke cilje, vendar se na prvi tekmi, ki je potekala v Visli, ni izteklo, kot so si želeli. Slovenci so ekipno zasedli šesto mesto. Najboljši je bil Anžela Nišek, skupno na šestem mestu. Timi Zajc je zasedel 23. mesto. Iznad Atlantika prek zahodne in srednje Evrope proti vzhodu sega območje visokega zračnega tlaka. Od severovzhoda doteka k nam hladen in prehodno nekoliko bolj suh zrak. Napoved za Slovenijo. Ponoči bo še delno jasno, jutri pa se bo v notranjosti Slovenije pooblačilo. Ponekod po nižinah bo nastalo nekaj megle. Jutranje temperature bodo od minus 7 do minus 2, ob morju okoli 0 stopinj Celzija. V torek bo v notranjosti pretežno oblačno. Najvišje dnevne temperature bodo malo nad 0 stopinj Celzija. Obeti. V sredo bo oblačno. Zgodaj dopoldne se bodo na jugu začele pojavljati rahle padavine, ki se bodo popoldne nekoliko ukrepile in razširile nad večji del Slovenije. Snežilo bo. Sneženje se bo nadaljevalo v noči na četrtek. Proti popoldnevu pa postopoma prenehalo. V petek bo zmerno do pretežno oblačno in po večini suho vreme. To je vse, kar smo danes pripravili za vas. Še naprej vam želim lep in prijeten dan. Nasvidenje.